Že, dragi moji, in lepo pozdravljeni v novi video vsebini, katero ste pa sprožili vi. Slišali ste video vsebino, kjer sem govorila o angelski šoli nastopanja, kjer sem govorila o tem, da nekateri ljudje res rabijo zbrati energijo in se naučiti, kako narediti nek vzvod energije, zaradi tega, da bodo potem lahko vsa tista znanja, kako nastopa, kako se izpostaviti, uporabili. Ampak, če se pa ti ne upaš to narediti, je seveda potem to malce večja težava. Ti že veš, kako se naredi, ampak če ti ne zbereš motivacije pa volje, kaj pa pola, ne? In vprašanje, ki sem ga dobila, je bilo tako dobro, da je bilo res vredno tole posneti. In sicer je to vprašanje, Kristi, zakaj pa se sploh oblikuje neka energija treme? Zakaj sploh imamo tremo? Kaj je sploh ta energija? Zdaj bi ti rada na zelo preprost način to povedala. Ok? Takole, lej. Ko si ti v življenju, recimo otroci nimajo treme, vse se upajo narediti, vemo, ne? Sploh, ki so čist mehni, vse se upajo narediti in tako naprej. Razen, če vidijo od starše, da imajo blazno tremo, da so sramežljivi, da se bojijo od drugih ljudi, potem to že zelo zgodaj pokažejo. Ampak praviloma otroci bolj ko ne, mogoče bolj do neznancev, ampak v nekem okolju, kjer se dobro počutijo, so oni si zelo dovolijo izražati sami sebe. Pa vendarle se ti prej slej kot otrok srečaš s čim? Z kritiko, s tem, da ti rečeš nekaj slabo naredil, da te zasmehujejo in tako naprej, da te mogoče so malo ponižajo. Vsi mi smo to v življenju doživeli. In takrat, ko se to zgodi, ko si ti izražil sebe in je nekdo na to obesil blazno negativno energijo ali pa posmehnovanje oziroma poniževanje, ker meni duši, govorim energijsko, ni blizu, takrat se dobesedno oblikuje telesni odziv, katerega ti poznaš kot tremo. Tremo je potem star spomin. Je torej spomin na neko staro izkušnjo, kjer ti potem, ko pride do potencijalne nove izkušnje, ti v bistvu kaj? Ti telo reče, ti sproži tremo in ti reče ne tega delati in ego obrambni mehanizem te seveda želi zaščititi. Zakaj? Hoče ti reči ne tega delati, prosim te, ne tega delati, zaradi tega, ker se nama bo zgodil isto, kot se nama zgodil takrat, ker je bila to takrat taka telesna travma, taka čustvena travma, miselna travma in v bistvu je trema, razumeš, dobesedno nek vzvod oziroma je definitivno neka energija, ki te hoče pred ponovitvijo tega zaščititi. Pa vendarle, to ne pride prav, zakaj ne? Zato, ker duša se čist vsako izkušnjo, tudi tako bolj negativno se uči in seveda raste. In vedno imaš ti nove priložnosti. Če si pa ti ne dovoliš izražati v tem svetu, ful ne boš imel stika za svojo duhovno platjo. Mi smo se prišli na ta planet, ko duše izraziti. To je nek primarni namen duše. Mi smo sem prišli po svoje življenjska poslanstva. Točno to smo prišli odkriti. Zato pravim ljudem, da mogoče se zdi, da to, da so neopazni, pa se nekam umaknejo, da je nek varen balonček, pa vendarle ni. Pa, a veš, mogoče pred nekimi drugimi ljudmi pa zunanjim svetom, ja, ni pa varen balonček v smislu tega, da enostavno tvoja duša te bo klicala k temu, da za njo pa to življenje ni. In jaz vem, da ogromen zunji talentiranih ljudi, ki imajo blazne sposobnosti, pa se jih ne upajo pokazati zaradi teh stvari, ki so se izgodile, kar sem zdaj povedala. Jaz bi rada konkretno s tabo delala na tem področju, ne kako se postaviti pred kamero, ne kako pravilno govoriti, ne kako imeti novinarski žametni glas zaradi tega, da bodo poslušalci ujeli to frekvenco. Ne gre se za to, gre se za to, kako ne jaz tebe pripeljam do tega, da se končno ti nehaš bat sveta v odnosu do tega, da ti pokažeš, kdo si. In bi ful, naredila sem angelsko šolo na spletu 7. 8. En dan je samo, ker bi rada govorila o teh energijskih vzvodih in ti dala urodja, vse pol ti bo že šlo naprej, verjamem, da je ogromen teh znanj, kako pol nastopati in tako naprej, to te bojo učili drugi ljudje. Razumem, jaz bi ti pa rada malo odstranila to, kar se ti je zgodil in ti dala energijo, nek vzvod, zelo prež od tega, da se upaš iti v neke želje, pa neko izražanje, ki si že leta želiš. Tako res ti toplo svetujem, pogled daj si to, pridruž se mi, priprav se na to jesen, ki prihaja, ker ti bo prav prišlo. Naklikala sem ti povezavo in se te zelo veselim in verjamem, da je to za tebe lahko zelo prebojno. Se vidva.